Dan sam bio u školi. Same dobre novice. Kaj je, kaj na rube, fotar? E, kaj na robe? Zemčarka mi rekla da si sve predmete špricu. Au! Ma nisam, fotar! Kaj nisi? Gde ti ta šprica? Daj vam tu špricu. Ma ne, fotar, to se ti zamešao, si imam lubene šprice! Kak smizriš, ko kakva baba! Daj, daj, ajde, povej kaj na oga u šoli, ajde, ajde, dej. Ja, da vam si profesor neki normalno govoru, pa je pa naenkrat či znoru. Kaj je znoru? Ja, ka ga noben ni hotel poslušat, pa je pa vprašal, če smo v razredu sami neumneži. Kaj je vprašal? Če smo v razredu sami neumneži, ki ga noben ni hotel poslušat. Ja, ni. Pol je pa rekel, da tiska že sam sebi zdi neumen, da ne vstane. Daj reč, boga ti, da je kdo ostal, daj mi reč, kdo je ostal. Ja, jaz! Ma ti si ostal, konju jeda, ti si, zakaj si ostal? Zato, ker me je to v prsarčku bolelo, ker sem videl, da sam on stoji, pa sem pa še jaz ostal zraven. Bravo, sine, tako sem te učil. A, dobro, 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 dobro. To si ne moj, da. Ko si dela, to si. Samo oči, pa sam bil pa tako uprašan. Pa kaj si bio uprašan, reci mi, ajde. Ja, je rekel, da naj kakšno prazgodovinsko žival naštejem. Pol sem pa jaz začel pri dinozaurih, pa me pa ta sošolci Ivica skozi sam govoril, mamuti, mamuti. Pa sem pa še jaz njemu jebo sestro, pa še vse zube sem mu zbal ven. Dobro, sine, to je dobro. Tako se dela, svoju šast moraš da braniš, kaj bo on tebi, mamuti. Ja sam, potrpao sam, pa bil pisan, pa še u kor sam dubu. Ma ne jokaj, va slušaj, tu je, ti si moj sina, ja sam u šolu sebo zrihtao, se to sine, to. On ja ti njemu, on tebi, mamuti. To, sine, to. To, to.